Доброе утро. Danes bo pa spet en smučarski dan, sicer ne bom jaz smučil. Gremo v Kranjsko goro na pokal Vitranc navijat za Štefana Hadalina, kjer bo danes vozil veleslalom. Ne moramo poziciji, Riš je bil najboljši. Riš niso mogli zapukati. Odzad k Beno Tursu slikat. Se res. Mali vlog ali kaj? Ja. Evo, zdaj se je pa začel. Kranjec ima številko 7, Štefan Hadalin pa 55, tako da že komi čakamo. Še Miran Stanovnik nas je prišel pogledat. To je tist, ki divja po puščavi, pa župan občine Log Dragomer. Proga ni v najboljšem stanju, kakor se najbolj štetvitno. Upam, da si mi bo to prestali. Bo, to se vidi! Odličen prvi tek za naše. Žan Kranjec je na tretjem mestu, Štefan Hadalin je pa za laso jel finalno vožnjo in končal na 30. mestu. Bravo, te pa že komi čakamo drug tek, pa držimo pesti. Začnimo jo kar s himno kluba 5, to je najbolj glasna publika, kar je mogoče. Andrej Šporan, takore, končne! Žan Kranjec. Pred nastopom! Dajmo! Žana! Evo, to je to. Žan Kranjec je zaključeno v odličnem 5. mestu. Štefan Hadalin je končal na 27. mestu. Tako da svaka čas, fantje. Neverjeten Marcel Hiršer je pa itak spet zmagal. To je pa že neverjetno. Svaka čas vsem. Hvala. Adio. Adio. Pa smo doma. Je bilo pa ful super. Sicer je bilo malo mrzlo, ampak smo potrpeli. Pa še naši fantje so se dobro odrezali, tako da super. In za danes je to to. Tako da lepo se mejte. Se vidimo. Čau.